Ja, tek smo definitivno težko. Je res, Gruzijci so prvič na Evropskem prvenstvu, tu je neka dodatna motivacija za njih. Imajo polno dvorano, dosti navijačev in jaz upam, da bomo zmagali. Kako ste se pripravili na to srečanje? Pripravili smo se skupaj na vsako srečanje. Šli smo čez par akcij, imamo še sestanki in veselo na delu.